Hčerke Rino v desnem zgornjem delu za Norjakija Kasaija. Posebno štartno številko mu je predal gospod Drago Bahun, predsednik organizacijskega komiteja Planica. Hvala še enkrat Norjaki Kasaji. Norjaki gre tule zdaj mimo nas na vrhu letalnice, pa človek, ki je največkrat poletel 200 metrov, je Slovenec leteči Robert Kravljec Slovenija. Pa še enkrat čez 200, še enkrat čez 200, za šalo, 188 v karieri, pan letec Robert Kranjec Slovenija, 223 metrov, 223 meters, svetovni prvak iz Vikersunda. In pa seveda še bi lahko naštevali o Robiju Krancu, ampak bi nam vzelo veliko, veliko časa. Tule je zdaj, le smo videli Gorana Janusa in pa Robi Kranjec na tretje mesto, leteče Kranjec Slovenija. Freund Vorfan, Kranjec, Kasaj, Ivanove, Hajde, Tepeš, spet sta dva naša med sedmerico, ampak na vrhu še predsednik.